V Straži nastaja lesni center. Svetniki podprli 31. oddelek Trebanjskega vrtca. Nove priložnosti za razvoj podeželja. Dobro večer. Vreme danes v prometu še ni povzročalo večjih nevšečnosti. Sneženje se je čez dan krepilo in se bo nadaljevalo do noči na soboto. Vremenoslovci napovedujejo, da boste največ snega deležni jugovzhodna in južna Slovenija, tudi do 60 cm. Marsikje so za jutri v šolah odpovedali pouk, proizvodnjo bo zvečer zaradi pomankanja delov moral ustaviti novomeški Revoz. Zaradi prepovedi prometa za polpriklopnike in priklopnike na slovenskih avtocestah in hitrih cestah ter posledično zaprtja mejnih prehodov so se v Revozu soočili z motnjami v oskrbi proizvodnje. Posledično bodo izpadle četrtkova nočna in vse tri jutrišnje izmene. Tudi več šol je za jutri odpovedalo pouk. Med njimi tudi osnovna šola Bršljin, kjer imajo kar 65% vozačev. A učenci, ki bodo prišli, podobno kot v drugih šolah, bojo na toplem, na varnem in pa tudi prehranjeni in seveda bomo imeli tudi program za njih. Učenci, ki jih v šolo ne bo, bodo čas koristno izkoristili tudi doma, so nam zagotovili. Učil se bom za naslednje ure, če bo kaj časa, bom šel tudi ven, bom se mal igrati. Pa ti je žal, da ne bo jutri pouka? Ma mi je, ker jutri tako imamo tehnički dan. Tako da mi je kar malo žal, da je bo tukaj snega. Sem tudi vesel, da bom lahko šel malo s mučkami štamfati ven na hrib, pa babi bom lahko šel kaj pogledati. Vsekakor bo torej jutri varneje doma kot na cesti, a če že moramo na pot, se zavedajmo. Da je pot ustavljena bistveno daljše kot na suhem vozišču, tako da vsem udeležencem v cestnem prometu priporočamo oziroma svetujemo, da hitro svoje vožnje prilagodijo stanju vozišča in da seveda grejo na pot pravočasno. Je pa realno pričakovati, da bi jutrišnjega dne bila zapora na avtocesti in pa predvsem na cesti Novo mesto Metlika in pa Poturin Črnomelj. Na območju nekdanjega Novo lesa v Straži nastaja lesni center, ki bo poleg Šentrupertskega in Kočevskega eden izmed treh v jugovzhodni Sloveniji. Zasnovali so ga v podjetju Metalka Komerc, ki ima tam veliko načrtov. Uresničili naj bi jih v letu ali dveh, je povedal direktor Franz Zihrl. Naj spomnimo, Straško lesno predelovalno podjetje je šlo leta 2011 v stečaj. Po več neuspelih dražbah je s postopkom zbiranja nezavezujočih ponudb konec leta 2013 lastnica približno 15 hektarov velikega kompleksa postala Metalka Komerc. Od tedaj naprej se trudimo z ostalimi partnerji, da bi postopno oživil lesni center Straža in da bi zagnal v vseh prostorih proizvodno. Skratka, da bi se začela oživljati lesna industrija na področju Dolenjske. Ta hip sodelujejo s štirimi partnerji oziroma najemniki. S tremi novimi pa načrtujejo še zagon proizvodnje v drugih segmentih lesne proizvodnje. Vse skupaj, tako od bivšega Novo lesa, kot kar je bilo še dodatno od primare kupljeno in še na eni dodatni dražbi, je skupna vrednost malo čez 1,5 milijona. Vlagamo predvsem v energetiko, v tem trenutku z obnavljanjem in pa obnavljamo določene stroje, katerih elektronika se je pokvarila zaradi zastarelosti. In izpostavljenosti vremenskim razmeram. Ta hip je sicer v uporabi približno 40% prostorov znotraj kompleksa. Obratujejo žaga, decimirnica, lakirnica in stara toplarna, delajo tudi na zagonu drobnega pohištva in proizvodnje vezanih plošč. Prav tako je stekla proizvodnja peletov. Iskali smo prostor po celi dolini, ni bilo nič, dokler nismo uspeli v Novo lesu, bivšem, se dogovoriti z zdajšnjim lastnikom, Metalko Komerc. Bili smo dejansko prvi, ki smo prišli v Novo les in začeli delati. Plut je zadovoljen s pogoji dela v hali, ki jo je obnovil. Prostor ima v najemu za 5 let s predkupno pravico. Sicer pa Metalka Komerc v prihodnje načrtuje še novo toplarno in zaposlitev novih delavcev. Doslej so z najemniki zagotovili delo 50-im, po popolni vzpostavitvi lesnega centra pa bi jih lahko delalo od 200 do 250. Trebanjski občinski svetniki in svetnice so na včerajšnji občinski seji soglašali z odprtjem 31. oddelka v vrtcu Mavrica Trebnje. Starši otrok, ki septembra niso izpolnjevali pogojev za vpis v vrtec, so namreč decembra lani dali pobudo za odprtje novega oddelka. Ta naj bi zaživel marca v enoti Mojca.
Po podatkih vrtca je na čakalnem seznamu 26 otrok, ki bodo 1. marca izpolnili pogoje za sprejem v vrtec. Včeraj so se pred občinsko sejo z ravnateljico Vlasto Starc sestali starši 14 malčkov, ostali se po vabilu na sestanek niso odzvali. Predstavljala mi je prostor, s katerim je šla pogledati tudi z županom, pač primeren prostor v Mojci. Tako da smo šli ta prostor pogledati z ravnateljico in smo večinoma vsi starši zadovoljni. Jaz osebno sem mislila, da je slabši prostor, v slabšem stanju. Glede na to, da je bil prostor 2 leti prazen, prostor v redu. No. Odprtje novega oddelka je ocenjeno na 55 tisočakov. Večino bodo krili iz občinske blagajne, 10 tisočakov pa naj bi prispevali v vrtcu iz presežkov prihodkov nad odhodki v preteklem letu. Zdaj smo ravno slišali na občinskem svetu, da bodo dali to soglasje za poslitev pomočnice in vzgojiteljice in pa seveda, da bomo pač mi zagotovili, uredili tudi te prostore. No. Čeprav so nov 14-odelčni vrtec gradili pred 3 leti, pa je prostora premalo, zato na občini iščejo tudi drugačne rešitve. Bomo v prihodnjih mesecih razmišljali o koncesiji, o športnem vrtcu, o glasbenem vrtcu. Če je zainteresiran, kdo, vabljen že zdaj na pogovor, to se pravi, bomo šli v to smer in probamo tudi iz te strani povečati na en stran kvaliteto, na drugi stran pa tudi postaviti ogledalo tudi javnemu vrtcu. V vrtcu Mavrica sicer skupaj s skladom vabijo v soboto zvečer na dobrodelno licitacijo slik. Zbrana sredstva bodo namenili otrokom iz socialno ogroženih družin. Doktrina nujne medicinske pomoči je, da 80% prebivalstva dobi zdravstveno oskrbo v 8 do največ 15 minutah od klica na pomoč. V občini Sevnica je zaradi geografskih danosti kaj takega nemogoče zagotoviti. Če pa bo urgenca vodena le iz Brežic, kot napovedujejo na ministrstvu, bo reakcijski čas nesprejemljivo dolg, je na seji občinskega sveta povedala direktorica zdravstvenega doma Sevnica Vladimira Tomšič. Na ministrstvu ne dajejo nobenih konkretnih pojasnil, čež da bo vse rešeno v pol leta z novim pravilnikom. Glede opozorila na pomen odzivnega časa za preživetje pacienta je bil odgovor predstavnice ministrstva, da bo pač država nase prevzela krivdo za po tej plati izgubljeno življenje, je Tomšičeva poročala svetnikom o dosedanjih sestankovanjih glede ureditve urgence. Povedala bi še, da te sestanki niso bili formalizirani in nikoli nismo dobili zapisnika niti sestankov, ki so bili organizirani v splošni bolnišnici Brežice, kot tudi prej omenjenega 15.12. Ne moremo pristati na zmanjšanje standarda zdravstvenega varstva, torej zdravstveni dom po noči ne sme ostati zaprt, pravijo svetniki. Zdravnik in svetnik Božidar Grobolšek je naštel prednosti sedanje organiziranosti urgence, ko občani ob katerikoli uri lahko pokličajo v zdravstveni dom. Vemo, kdo kliče, odkot kliče, kaj predvsem starejši zdravniki vemo, zakaj se gre in lažje ocenimo, a je dejansko bolj potrebna ta intervencija že ali še pa ni potrebna. Veliko se da svetovati po telefonu in povabiti bolnika na redni pregled, je povedal Grobolšek. Tudi nujna medicinska pomoč mora živeti s krajem, ne pa da je samo kot neki servis. Zdravstveni dom je dlje časa zbiral potrebna sredstva in dokumentacijo za gradnjo preventivnega centra ter primernejših prostorov za nujno pomoč. Zdaj, ko je vse pripravljeno, pa si ne upajo začeti zaradi nedorečenosti okrog urgence in naložbo prelagajo na jesenski čas, je povedala Tomšičeva. Skladno s sklepom predsedstva Skupnosti občin Slovenije, ki je predlagalo sprejem kodeksa ravnanja lokalno izvoljenih predstavnikov na lokalni ravni, so v Ivančni Gorici na včerajšnji seji občinskega sveta predlog takšnega besedila obravnavali in ga zavrnili. Razprava med občinskimi svetniki je bila precej pestra. Vprašanj in pomislekov glede predlaganega kodeksa pa veliko. Osebno sem sicer za kodeks in sem pripravljena podpisati kodeks in se tudi obnašati po njem, vendar mislim, da ga je treba vsebinsko dodelati in določiti tudi naše pravice, torej pravice svetnikov. Notri so nedoslednosti, nedorečenosti, potem gre za povzemanje čistih zakonskih določb, ki jih zakoni že opredeljujejo in ni nobene potrebe, da jih v nekem kodeksu ponavljamo. Za takole občinsko raven bi bil primeren kodeks na eni strani.
Župan Dušan Strnad meni, da potrebe po posebnem kodeksu ni, saj so v občinskem svetu enotni. Tisto v najgoršem smislu tukaj ni prisotna, tukaj je, se kaže tista pozitivna stran političnega delovanja v dobro občank in občanov. In razumem svetnike, da dodaten pritisk na njih ni potreben. Kljub temu bodo na občini iskali boljše besedilo za kodeks, še dodaja. Lokalna akcijska skupina Dolenjska in Bela krajina se pripravlja na novo programsko obdobje 2014-2020. Da bi izvedeli, kakšni so pričakovanja in cilji lokalnega okolja, so v Črnomlju pripravili uvodno delavnico. Udeležilo se je veliko predstavnikov, predvsem društev in krajevnih skupnosti iz črnomaljske občine. Izdelati bo potrebno strategijo lokalnega razvoja in temeljni cilj današnjega srečanja je, da dobimo nabore nekih projektnih idej, iz katerih bomo v nadaljevanju oblikovali tematska področja, ki jih bomo vključili v strategijo. In katerim tematskim področjem bodo dali poudarek? Ja, velik poudarek je prav gotovo na ustvarjanju novih delovnih mest in tukaj nam tudi projektnih predlogov primanjkuje. Nadaljevanju so projekti na področju varstva okolja, kot vemo, Evropska unija zelo veliko daje na biodiverziteto in raznolikost okolja. Sicer pa bo v novem programskem obdobju program Lider nadgrajen z evropskimi sredstvi za regionalni razvoj. Zato bo denarja trikrat več kot v prejšnjem obdobju, kar znaša skoraj 96 milijonov evrov za Slovenijo oziroma od 4 do 5 milijonov za Dolenjsko in Belo krajino. Od okolja pa je odvisno, kako bo pripravilo projekte. Če bodo projekti dobro pripravljeni, bo tudi črpanje sredstev uspešno. Tako kot je bilo v minulem programskem obdobju, ko so za projekte na Dolenjskem in v Beli krajini počrpali 2,2 milijona evrov. Izvedenih je bilo 50 projektov, od tega so 3 zahtevki še na ministrstvu v pregledovanju, ampak tudi to pričakujemo, da bo res izvedeno uspešno, vse poplačeno, tako da bom rekla 100% uspešnost lokalne akcijske skupine. Kot kaže, pa inovativnih projektov ne bo manjkalo niti v novem programskem obdobju. V nekaterih društvih in krajevnih skupnostih so že oblikovali ideje in jih predstavili na tokratni delavnici v Črnomlju. Za plesnim studijem Novo mesto je res sansko leto, leto neverjetnih športnih uspehov. Zdaj pa so uradno odprli tudi novo dvorano kluba v Bršljinu nasproti policijske postaje. Gre za eno najsodobnejših plesnih dvoran v Sloveniji, kakršno si aktualni svetovni prvaki v hip-hop in show plesih nedvomno tudi zaslužijo. To je res neverjeten taka pridobitev za ta klub. Te plesalci in vsi, ki delajo v teh prostorih novih, so lahko res hvaležni, da lahko ustvarjajo tukaj. Plesni studio Novo mesto s svojimi dejavnostmi, svojimi uspehi, prav gotov je danes ena sveto zgled, kako dejansko mladino pretegati neke dejavnosti, kako usmisliti neke ambicije. Začetki plesnega studio Novo mesto sicer segajo 7 let nazaj, ko je Robi Grmek začel s 60 mladimi plesalci. Danes jih je v klubu že 400, a njihov glavni cilj ni le doseganje vrhunskih rezultatov, ampak delo z mladimi, ki jih želijo izpred računalnikov pripeljati v športne dvorane. Skupine so vse polne, letos bomo sploh imeli res veliko formacij na tekmovanj. Pač že zdaj smo imeli veliko, ampak letos bo še ena dodatna, pač, ker so otroci pokazali željo, da bi tekmovali in smo naredili še ena dodatna skupina. V teh 7 letih so njihovi plesalci na državnih, evropskih in svetovnih prvenstvih osvojili že 96 odličij. Jubilejno 100. Bo tako lahko kmalo okitilo stene novih prostorov plesnega studija Novo mesto. Za konec še obvestilo, da preden se danes ali jutri odpravite na kakšno od prireditev, preverite, ali je niso morda odpovedali. Med prireditvami, ki zagotovo bodo, pa bo tudi jutrišnji koncert novomeških simfonikov ob kulturnem prazniku. Člani orkestra letos vnovič obljubljajo pester program, vstop v športno dvorano Marof pa bo tudi tokrat prost. Hvala za vašo pozornost in prijeten večer.